Pomemben je, da se jaz za volanom, takrat, ko želim peljati tudi hiter, počutim dobro. In to zna ta avto. Ne moreš kar tako kablov ven vleči. Treba, da je avto vse odklenen, da se kaj takega lahko zgodi. Si slišal klik? No, zdaj pa lahko. Pojmo. Pa mimogrede, a si kdaj mislil, da boš pred sabo gledal BMW-ja z M značko na štrom? Se ni to ta prav M, ne? Konec koncev ti lahko praktično vsakmu BMW-ju daš značko M, ker gre tukaj za igro opreme. Ampak je pa vseeno zanimivo. Veš kaj pa še bolj zanimivo od tega? Da priključen hibrid, to je ta nova trojka, bomo o tem avtu malo pozneje več govorili, lahko to značko na en način tudi povsem upraviči. Ne v tistem pravem M smislu, da se skupaj ropota, da se voziš po šrek, čeprav bi se verjetno tudi to dal, ampak odzivnost pa uživanje v vožnji, no. Tukaj pa kar daleč pridemo. Gremo najti ten plac, pa da jaz nekaj povem o ta novi BMW trojki. Pa da vidimo, kaj so novega pripravili. Mimogrede avto že laufa. Electricity in no sound. Pa mimogrede, ker že govorimo o štromarju, verjetno te bo takoj zanimalo, koliko pa je električnega dosega. Vidiš tam nad spodaj 35 km od oka pri polni bateriji. A se najprej lotimo trojke kot nove generacije, da najprej razložimo osnovo. Se veš, brez trdnih temeljev težko zgradiš dobro zgodbo. Za začetek je tako, da tale trojka gradi že sama po sebi na trdnih temeljih. Prvo je BMW predstavil kdaj? Leta 72. Od takrat pa do danes so jih naredili, če se jaz ne motim, več kot 15 milijonov. Dosta njih izkušenj, nabranega znanja, ne streljajo v temo, ne? Vejo, kaj morajo pripraviti, pa kaj morajo narediti, predvsem zato, ker dobro poznajo svoje kupce. Mimogrede, če te slučajno zanima, kaj je pa bilo, preden je bila trojka? Ja, malo drugače so se serije imenovale, ne? 1602 oziroma 2002, pol smo šli pa na trojko. No in to, kar gledaš zdaj, je trojka 7. generacije. In že po obliki je tako, da bi lahko zapeljal v par različnih smeri, ker najdeš detajle, ki so za trojko povsem netipični. Poglej recimo sredino žarometa. V vsakem primeru je tole en tak zanimiv detajl, v katerem se malo ustaviš, pa začneš gruntati in to je konec koncev dobro. Tudi to je naloga dobrega ali pa zanimivega dizajna, ne? Da ti da malo možgančke zakravžljati. Ampak pa naletiš na detajle, ki jih sploh pričakoval nisi. Poglej recimo, kako se zadnja luč zna malo ločiti od karoserije. Vidiš, na en hecen način malo odstopa. Detajli niso vsiljivi, so pa zanimivi. Dobro, pa nič ne bilo narobe, če veš tudi to, da je nova trojka v primerjavi s ta prejšnjo zrasla za švoh 10 centi, mislim, da dobrih 7, no, če sem natančen. Pa med osje je neki daljši, malenkost je tudi širša, ampak generalno gledano je avto tudi shujšal, tam do dobrih 50 kg, odvisno od izvedenke. Je pa res, da če že govorimo o hujšanju, je to težko reči za ta avto, ne? Priključen hibrid pomeni kupenih dodatnih komponent, zaradi katerih je avto težji. Tale 330e je recimo zaradi elektromotorja pa baterije od navadnega 330i težji za kar 250 kg. A gremo najprej malo v kabino, a? Evo, lepo počas pa v miru si poglej voznikovo delovno okolje, armaturno ploščo, celoten kokpit. Kar boš videl je, ne morem reči, da izjemno razburljive poteze. Obenem pa trdim, da je uporabnost tega kokpita na zelo visokem nivoju. Intuitivnost ravno tako. Sedežni položaj, stari, naj sploh ne začnem, kako odlično se prilagaja volan. In kakšen odličen položaj si lahko zagotovi voznik. Fajn je, da so instrumenti vsi obrnjeni, se to je že klasično, pri trojki proti vozniku, kar je logično. A veš, meni se recimo noro pomemben zdi to, da si ti sposoben narediti totalno sodoben avto, ki je varnostno izjemno napreden, ki ima kup enih različnih sistemov, ki ti pomagajo, ki so na prvi pogled zapleteni, ampak ko se usedeš v kabino, se pa ne prestrašiš, ne rečeš čak, kako se bom pa jaz znajdel. Ne, teh problemov v osnovi tukaj ni. Valjda, imaš touchscreen, imaš upravljalnik tukaj na sredinskem grebenu. Kdor dobro pozna BMW, se s temi stikali načeloma dobro pozna. Upravljati s telim vrtljivim gumbom in stikali poleg ni noben problem. Vse skupaj ni preveč občutljivo na prah. Vidiš, clean and simple. Tukaj imamo program Sport, Hybrid, drugače tukaj ponovadi piše Comfort, ne? Pa tukaj, kjer piše Electric, boš pri drugih BMW-jih ponovadi najdel Eco Pro. Adaptive, ta je program, ki se samodejno prilagaja vsem, kar ta avto sreča na cesti, oziroma takrat avto sam pogrunta, kako se mora peljati, obnašati, ker pač zazna ali stil vožnje, podlago in tako naprej. Po sestavljenosti, kakovosti materialov tudi ne bom zgubljal besed, vse skupaj je točno tako, kot bi v novi BMW trojki
moralo biti. Vse štima. Volan je debel, mesnat, ravno prav velik. Ko ga primaš v roko, si rečeš, ok, to je ta prava stvar, to se je zdaj čisto narobe slišali. Mate, da bi šel pelat, no. Tako, tak feeling dobiš. Pa če smo že v drugi vrsti, od nekdaj je za trojko veljalo, da rekordov tukaj zadnji ne bo postavljala, ko pride do prostora. Tudi stoje enako, obenem pa ne morem reči, da se preveč utesnjeno počutim, ne. Tudi streha, ki sicer lepo kopejevsko pade, mi daje dosti prostora. Se mi zdi, da za rame ga je tudi dovolj, dokler sva tukaj zadaj. Dva? Logično. Lej, kdor bo iskal prostor, bo pičil kam drugam, ne. Ujebem ti, stari. Zdaj pa sem malo duhaca. Ampak je pa treba pri priključno hibridni trojki vsem skleniti en razmeroma velik kompromis, ki pride do prostora, ne govorim o kabini, govorim predvsem o kufru. A veš, pri ta navadni trojki je litrov, ki so na razpolago, to je 480, pri priključno hibridni pa za od oka 100 litrov manj. Kam jaz najprej tale material ven vzel, da si už znal predstavljati, pa boljš videti ves prostor, kabli mi grede zafilati, le. Opa, recam. Baterije je treba nekam spraviti in zato ima kufer eno takšno uspetino v drugem delu in tukaj se zgubijo litri. Ampak če pa nujno nucaš ravno dno, ga lahko tudi dobiš, s tem, da zgubiš še ne par litrov, je pa res, da bi komu mogoče pri kakšnem specifičnem tovoru to lahko prav prišlo. Predvsem zaradi lažjega nakladanja ali pa razkladanja. Poglej, zagrabaš polico, pa jo samo dvigneš, pa je kar naenkrat ravno podn. To se pravi ne 480, ampak 375 litrov. Ti moraš pa sam vedeti, je to zate dosti ali ni. Dobar, pa še ena rešitev obstaja, ne. Ne pozabi, da lahko naročiš tudi priključno hibridnega karavana. Ok, temelje smo postavili, zdaj pa na pogonski sklop, na učinkovitost, konec koncev prijemo tudi do porabe. Gled, takole, gola osnova, iz katere tale avto črpa, se skriva tukaj noter. 2-litrski turbobencinski motor, 184 konji. Ko dodamo pa še štrom, te pa v optimalnem primeru čaka lahko 292 konj, drugače pa sam 252. Kako zdaj to enkrat tok, enkrat tok? To je 40 konj razlike. Pa saj ti pravim, BMW ima posluh za voznika. Imaš en vozni način, ki se imenuje Sport Extra Boost in takrat je avto sposoben za 10 sekund sicer, takrat pa imaš malo več, drugače pa od 0 do 105,9 sekunde. To je orang podatek za avto, ki je v osnovi namenjen umirjeni vožnji. Dobro ustreli. Kapaciteta baterije je razmeroma velikih 12 kWh. BMW trdi, da ne bi mu v osnovi lahko, seveda ob optimalnih pogojih, ki se praktično nikoli ne zgodijo, ta avto električnega dosega do švoh 60 km. Jaz bi rekel, da smo bližji 40-30 v vsakem primeru, kar se pa same porabe tiče, ne. Najprej moram razložiti, na kakšen način sem se pelil, vozil, športne vožnje ni bilo veliko, obenem mi je bilo pa čisto vseeno za porabo goriva. Jaz sem ta avto pelil, kakor sem ga pelil, veliko sem se pelil po avtocesti, nekaj bilo podeželske vožnje, veliko mestne in čez 5-2 nisem prišel. Filil sem ga doma, redno, na navaden štekar, mimogrede, da ga nafilaš od 0 do polnega traja koliko? Okrog 4 ure. Mislim, učinkovitost, s katero tale avto postreže, je na zelo visokem nivoju, ne. Kljub temu, pazi, da je bencinski tank velik samo 40 litrov. Pa prej sem une vozne programe kazal, ne, nisem se jih dosti dotikal. Jaz sem ves čas v hibridnem načinu, ne, avto sam grunta namesto mene. Parkrat sem prestavil pa v sport. Najmanj, kar lahko rečem, je to, da sem bil izjemno impresioniran nad tem, koliko odziven zna biti ta avto. Predvsem motor. Meni se zdelo, da sem gas sam pogledal, pa se je avto že odzval. Pa ne samo takrat, ko sem imel baterijo polno. Pa zdaj sem spomnil, sem nekaj prej pozabil povedati, ne. Avto je dosti pameten. Ti lahko nastaviš tudi, koliko procentov baterije bi ti rad, da jih avto prešpara za, ne vem, mogoče boš ob koncu dneva prišel v mesto, pa bi rad vozil samo na štrom. Rečeš modelu, ne glede na to, kako vozim, prosim lepo, prešpari mi, ne vem, za 5 km štroma. Ni problem. Ok, zdaj pa vozne lastnosti. Stari, jaz sem bil tako vesel, ko sem se lotil prvih ovinkov. Ker veš, vseeno malo gruntaš o tem, da je 250 kg težji od 330i. Pa kljub temu, da je oprema M-Sport, si misliš, lej, v osnovi, ne, je to res trojka. Ampak je tista za voznike, ki si bojo želeli voziti predvsem varčno. No, pa predstaviš pa v sport, pa vidiš, kako lepo je motor odziven, pa se spomniš, da je togost karoserijo v primerjavi s prejšnjim povečana za četrtino. Pa začneš upoštevati, da so optimizirali, na novo nastavili tudi krmiljenje. Pa tudi razmerje 50 zadaj, 50 spredi, ki pride do delitve mase, so obdržali. Pa blažilniki, tudi te so na novo razviti. In pol ugotoviš, koliko dobro dela podvozje, kako uspešno skriva maso. Stari, vseeno mi je, koliko tehta. Nočem niti vedeti. Pomemben je, da se jaz za volanom, takrat, ko želim peljati tudi hiter, počutim dobro. In to zna ta avto. Lej, nisem daleč stran, pa po moje celo zadanem v piko, če rečem,
da v tem trenutku gledaš, ko pride do voznih lastnosti razrednega prvaka. Pa oprijema je ogromen in ko vse te stvari, ki sem jih ravno kar naštel, na kup daš, dobiš avto, v katerem uživaš v vožnji. Štrom mu paše, no, tako bi zaključil. Če na koncu pride do tega, kaj te všeč, kaj je mogoče foter vozil, ali pa kaj je imel stric 25 let nazaj, ne? Že zelo zgodaj se pri človeku začnejo formirati ideje o tem, kater avto ne bi bil idealen ali pa popoln za njih, ker vsak ima drugačno predstavo o tem, kaj je popoln avto, ne? Vsak ima svojega favorita, džabe se mi kregamo, kaj je boljš. Vse jih je fajn kdaj malo primerjati, pa tako, ne? Ampak na koncu dneva itak prideš na isto stvar, ne? Vsak je po svoje dober pa zanimiv. Ti moraš samo vedeti, kaj tebi paše. BMW, dobro ste tole naredili, vsaka čast. Ok, a sem dosti povedal? Sem.